Evo, še en hud kraj. Bil je sicer malo spoti, ampak sem kar na slepo šel. Pa sem rekel, da vidim, kaj bo. Evo, in se je skazalo, da sem prav naredil. Vejte. Kaj hudo. Vrhunsko, vrhunsko. Samo žel sem pa tako, da se ven naredim vodo, sem pozabil. Malo tudi komaj čakam, da pridem do vrha in da spijem en kokos ali pa kar dva bom, ker sem tako zelo, zelo, zelo žejen. Drugač pa je se slab pr slapu, vse dol od zadej kanjonček. V glavnem, noro, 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 res noro. Grem še noter malo bolj pogledat, da vidim, kaj je. Tukaj sem tudi ugotovil, kateri kamni drsijo in kateri ne drsijo. Tam, kjer je močan slap, močan pretok, gleda se ne naberejo alge in tam čist nič ne drži, drsi. Je isto, kot bi se... lejte, kaj dober. Wow, lejte. Hudo. Ker tle konc, ja in tle konec, ampak morate priznati, huda jama, hudo dobro. Mislim, jama, je to jama ali je sam slab, ne bom točno kategoriziral, ampak meni je všeč. Vedno, če ne bi bil žejen, bi se lepo slekel, pa bi se lepo tle nako ležal, pa malo skopal, pa bi bilo super. Dobar, pa kdaj drugi, sej, bom še veliko lepih stvari videl. Neč, lep pozdrav z Indonezije, moje ime je Tomaž Gorec, sledite me na Instagramu, YouTubeu in Facebooku. Še veliko takih zanimivih videoposnetkov, slik bo na voljo.